Dobro jutro. Dobro jutro. Jutra ob kavi so še lepša ob kitari. Radio. Eden izmed tistih, ki je enakega mnenja ali pa zelo navdušen na tem je tudi naš glasbeni urednik, seveda. Gregor Sremetski. Gregor, dobro jutro. Zelo navdušen, tako nežna, ta beseda mi je všeč in za oba tudi vprašanje, kako z leti tako nežno smuknemo potem v duete. Je to res, sta doma, zopet sta doma. Jaz mislim zaradi tega, ker smo vedno manj čvrsti z leti in potem pač ratujemo vedno bolj nežni. Da? To je pač posledica staranja. Ta čvrstost je se vidi na telesu, na trebuhu ali misliš to duševno čvrsti? Po trebuhom čvrsti. Ne, ker Davor, ti si rocker, ne, in sedaj je taka lepa akustična zgodba. Ne. Vidi se, da uživaš v tem, ne? Ja, vsekakor. Ok, bi lahko rekel, jaz sem rocker po duši itak, tudi še zmeri konzumiram, valjda to glasbo poslušam, ampak na koncu se mi zdi, da če si glasbenik, da v bistvu šteje samo muzika, ne, in da v bistvu se posvetiš temu, da je čim boljš to, kar pač počneš. Z Jernejem to ni nobene težave, sem bil takoj navdušen. Zato, ker so teksti tukaj močni, da tle. Ja, vse gre v bistvu za en kabare, ne? V bistvu, koliko je takole poslušamo, vsaka pesem ima neko zgodbo, neko intimno zgodbo, ne? In v glavnem se te sukajo okrog vina in ljubezni, zato to je prav. Pa tak fajn vedno znova zapet. Še posebej na Martinovo, ne, kot je danes. Ja, evo, praznik. Vina in ljubezni, še marsi česa. Če smo bili pri Davorju, ne, roker, kaj je pa tisto, kar tebe sprošča, Davor? Recimo, kaj ti poslušaš, ko nič ne delaš, ko ne vadiš, ko rečeš, evo, zdaj pa nekaj za mojo dušo. Kaj si takrat zavrtiš? Kakšno staro ploščo potegneš iz omare? Moram pa reči, da imam pa zelo širok diapazon. Zdaj, če rečem čist nazadne, bo to res hecen zvenel, ker sem včeraj poslušal Astrud Gilberto, ki je v bistvu famozna pevka latinoameriške, bom rekel, bossa nove, ne. Drugač pa malo pred tem sem poslušal Sly and Family Stone, malo pred tem še Prince, malo pred tem Arctic Monkeys. Tak da zelo široko, ne? Zelo, zelo zajemam na široko. Jernej, kde si ti na zadnji midvajalce zavrtel takoj na dejo, zdaj pa poslušam celo plato, pa da vidim, kaj smo počeli včasih. Cele plošče pa res že dolgo, ne, po mojem tam od prejšnje, to je pa zdaj počasi, bo že 7 let. Poslušam pa vedno, ko posnamemo kako novo pesem, tisto veliko krat, ker seveda v štartu nismo nikoli čisto zadovoljni z miksom, s čem še in potem poslušaš kritično in rečeš, to še treba popraviti, ono drugo. Dobro. Ja, ker mine dolgo časa, da lahko ploščo poslušaš takole brez enih, bi rekel, zadržkov, ha? Svojo glasbo. Ne? Ja. Sicer pa ste vi eni izmed tistih, ki napišete tekst, greste v studio, bereš tekst ali prakticiraš to, da ko veš tekst na pamet, ko ga občutiš, da takrat posnameš pesem? Ta proces, dokler prideš do studija, traja kar dolgo časa, ne? Ker smo pač band in mora band pesem zvaditi, jo postaviti, zato ga že 10-krat znaš na pamet, preden pride do tistega trenutka, da greš v studio. Ja, pod odrom je naslednja skladba, ne, ki si bomo zavrteli pod odrom množice. Zdaj, pri vaju dveh še ne, ne, je preveč teksta, pri midvajalcih je pa tisti refren glaven, ko ponavadi ljudje radi pojejo. Ne? Kaj si takrat? Si odpočiješ, odahneš ali rečeš, dajte ne se dreti, bom, pustite mene, da jaz zapojem v miro. Ali ti paše, ko množica kriči tvoje besede? Jaz pogledam z enim očesom Tonča, ki stoji z mikrofonom proti ljudem, pa si mislim, glega, kurca, spet se šlepa. Zdaj se ne boš mogo šlepati, ne? Danes brez. Pod odrom še ena čisto avtorska, tako kot večino vajnih sklad, ne, Jernej, tvoje delo in pa Davor pa prispeva zraven še aranžma, da vse skupaj oplemeniti. Ja, to je pa pravzaprav naj naslednji singel, pesem, ki je tik pred tem, da jo zaključiva, zmiksava, teda računam, da ne vem, v tednu ali dveh jo dobite z toplim priporočilom. Super. Zdaj, v tem jutru pa jo bomo dobili ob topli kavi, kakšnem rogličku, ki si ga sami privoščite, ob zares odličnih ritmih, Dimek in Davor Klar. Ja, pa vinček, točno je. Ja, ampak ne preveč. Če greste v avtomobil, odsvetujemo, če pa delate nadaljavo od doma, pa sej vas nobe ne bo ustavil ali pa video, ampak ne, do prave mere. Izvolite, fanta. Včasih se nasmehnem z odra, ko luči mi dopustijo ožarjene obraze, ki s množice strmijo.
belo polterja volaske, ki postala tam ob strani. Trop deklet v naših majcah, na ograji razigranih. Tu je par v srednjih letih, njen pogled je pol miline. Ono že ima tretje pivo, s pivom čas hitreje mine. Znana družba v neto maha, slišali bi svojo pesem. Poleg njih mlad fan s kozarcem bledu giba temo, kje sem. Tam pod odrom. Tam pod odrom. Tam pod odrom. Kjer srca se razplu. Komad razpara prostor, godne najstnice kričijo na ramenih svojih princev, proti svodu poletijo. Čreda neugnanih mladcev v ritmu divjem se zaganja. Neko sladen tip s kravato njavi pri našalki žganja. Tam pod odrom. Tam pod odrom. Tam pod odrom. Kjer srca se razpru. Do sobote se vrstijo kot valovi, pesmi dvigneni pogledi, noč odtavali glasovi. Od sobote do sobote po pristanih naše struge, isti upi, iste zmote, le oči so vedno druge. Skupaj, zdaj jo daleč poje sama. Dobro jutro. Dobro jutro. Jutra ob kavi so še lepša ob kitari. Radio. Danes čisto zasanjeni, Gregor, so tudi tebe odnesel v neko drugo stanje. Seveda, seveda. Je nekaj na tem, ne, ta, kaj se zgodi po koncertu, tudi za glasbenike, sedaj poješ od drugih, tudi vi nekako postanete otožni, ha? A se srečni, veseli. Je nek poseben občutek, ko se luči ugasnejo, ne prižgajo? Ja, vsekakor je. Jaz mislim, no, vsaj pri meni še zmeri adrenalin šprica, moram reči, da dost bolj po koncertu rabim nek čas, da se umirim, ko pa pred, ne, mislim, prej je tistih par sekund, da vidiš, da vse štima, pa da te spusti ta neka, bom rekel, ta nek... Pozitivna trema, ne? Tako, ja, no, ampak to je par sekund, tist, ko vidiš, da vse štima, tak gre to, ampak moram reči, da recimo jaz po koncertu kar rabim, ne, 15 minut do pol ure, da se vse, da ta neka
adrenalin pač, da se umiri pa to, ne. Tako da oboževalke pol ure si morajo vzeti čas za počakanje. Ja, lej, malo more, ne, to si more pač uračunati prej, ne. To je dobra stvar. Ravno sem razmišljal, ne, da muzikanti smo ene take čudne narave, ko smo na odru si želimo, jaz bi bil pod odrom pa užival, ko pa pod odrom gledaš pa rečeš, kak bi jaz bil na odru. Mata enake težave. Absolutno, ja, ja. In po mojem ga ni muzikanta, ki ne mara odra, ne? Oziroma pol škoda, da je muzikant, pa vse v popularni mm-hmm. glasbi. Ne? Ja, malo smo odvisni od tega, malo se hranimo. Meni je zanimivo, se pogosto zgodi, da ugotovim, da za tiste zadnje dve ure sploh ne vem, kaj se je dogajalo. Pa res trezni nastopamo, yeah. ali pa mogoče spiješ kaj malega toliko za... čist za feeling, več kot to pa ne, pa te vedno znova na odru odnese in še lepo čez nekaj časa se zaveš, kaj pa se je sploh dogajalo, ne? Mm-hmm. Tak kar v nekem transu gre skozi to noter. Je nekaj drugače, čeprav ne, odr ali pa tak akustični nastop je pa tudi razlika, ne? Nastopati pred občinstvom, ki ti daje neko energijo, ali pa nastopati pred kamerami, pred parom dvoje oči, ki te spremljajo tako, ne, vsak tvoj dotik inštrumenta. Ja. Ja, vse ima nek svoj šarm, ne? Bi rekel, to, kaj mi ja delamo, so bolj klubski špili, recimo, to je skoraj tako, da se vsakmu posebej posvečaš, ne. Pol to, kaj z bendom delamo, so večji špili, se v bistvu v neki masi posvetiš, čeprav na svet vsakmu muskonterju je, da si pač nekoga zbereš v publiki, za katerega igraš, ne, to se zmeri prav, ja, nekoga moraš ti imeti, ne, v nekem fokusu, čeprav od spodi se to ne vidi, tako da imaš enega ali pa dva, aha. pač ti gledaš v eno smer. Pa je pa še tretji feeling, ko si pa takle v studio, ne, ko pa... V bistvu veš, da te posluša zelo veliko ljudi, sam jih pa ne vidiš, kaj počnejo. Če ugibam, je to ponavadi nekoga, ki se zbereš kakšna prijetna mladenka, vsaj v 90%? No, nisem zdaj čist zihar, če žena posluša. Ampak ostanimo in... Ne bom zanikal. Ne bom se skupaj zelo odprto. Gregor, hvala tebi za hvala ta kratek obisk. Hvala vsem, odlično jutro. Hvala, Gregor. Dimek in Davor Klarič pa še ostajajo z nami in še se prebujajo z nami v tem sredinem jutru, ne samo preko naših radijskih valov, ampak tudi uživo na Facebook profilu Radija Maribor. Dobro jutro. Jutra ob kavi so še lepša ob kitari. Radio.